Med njimi je bilo tudi 150 vzgojiteljic, učiteljev in profesorjev iz Bele krajine. Takole so se, opremljeni s transparenti, v zgodnjih jutranjih urah zbirali v Črnomlju. Zato, ker imamo radi svoj poklic. Mi zahtevamo, da se naše delo ceni, da mi nismo noben parazit, kot nas ima država, da nam da za naše delo dostojno plačilo, ker v vrtci veliko delamo. Ko je bilo treba jemati vse pravice in vse stvari, ki jih pač imamo, takrat se je jemalo zelo hitro. Ko jih je treba povrniti nazaj, takrat pa traja in drugače, kot zgleda se stavko in s tem ne gre, da bi dobili pač tisto, kar nam v bistvu pripada. Transparenti v rokah protestnikov so zgovorno pričali, kaj si želijo, kaj zahtevajo. Predvsem pa si želimo spoštovanja tako občanov, staršev in vseh okoli nas, kajti delo za otroke je vsak dan bolj zahtevno. Pričakujemo, da bo vlada dojela, da mislimo resno in da ne bomo odnehali. Nadaljevali bomo, stopnjevali bomo pritisk. V Beli krajini so v sindikat vzgoje in izobraževanja vključeni vsi zaposleni v vseh 12 zavodih. Skupno skoraj 500 ljudi. In danes so vsi podprli stavko. Zato so bile šole in vrtci zaprti. Poskrbeli pa so za dežurstva. Imeli so možnost priti v šolo, če bi pač potrebovali varstvo, organizirani so bili tudi vsi prevozi, vendar ni bilo nobenega otroka tako na matično šolo kot na podružnici, no, obeh podružnicah. No. Zaposleni v črnomaljskem vrtcu, tisti, ki niso odšli v Ljubljano, pa so se zbrali v enoti Čardak. Poskrbljeno bo za vse otroke, uprava in vsi, tehnični kader kot strokovni kader, vsi smo tam. Vsi smo na Čardaku, tako smo se odločili. Nam je v jutranjih urah pred zaprto vrčevsko enoto Loka razložila sindikalna zaupnica. Črnomaljski starši pa so danes v vrtec pripeljali le 8 otrok.